To sta Ana in Martin Bogataj. Sin Tim in hči Janja se bosta kmalu odselila, zato počasi razmišljata tudi o uresničitvi svojih skritih želja. Martin že dolgo sanja o tem, da bi si kupil motor in bi zanj potovala po lepih deželah in z vetrom v laseh raziskovala nove kraje. Spomnil se je, kako sta Zano s pravilom 50-30-20 uredila skupne finance in v hipu se zaveda, da je bil to pravilen pristop tudi za uresničitev njegovih želja. Z bančno strokovnjakinjo Ireno sta se dogovorila, kako varčevati za osebne želje, ne da bi Martinu grozil družinski proračun. Martin je začel vlagati enkratne prejemke, kot so regresi, nagrade za uspešnost in podobne večje zneske, v naložbe. In potrpežljivo čakal, da se bo nabralo dovolj denarja za brezskrbno prihodnost in tudi za želen motor. Skupaj z Ireno sta izbrala naložbene možnosti in se dogovorila, da bodo sredstva razpršena med investicijske sklade, delnice in obveznice. Martin in Irena skozi leta večkrat preverita naložbe in privarčevani znesek počasi, a vztrajno raste. Tudi ko razmere na trgih niso idealne, Martin vztraja in plemeniti svoje prihranke. Uresničitev želja je vse bližje. Splačalo se je vztrajati. Kljub kratkoročnim nihanjem na kapitalskih trgih je Martin zadovoljen z donosi svojih naložb. In ker dajanje denarja na stran ni prizadelo ostalih družinskih načrtov, so na koncu zadovoljni vsi. Martin ve, da imata Zano prihranke tudi v pokojninskem skladu in dodatnem pokojninskem zavarovanju, iz katerih bosta dobivala mesečno rento, ko se bosta upokojila. In ve, da lahko zdaj končno brezskrbno uživata.